sem vedno bi rekel, da je tako, ne, ok, ti narediš napako na kakršnikoli svoje poti, to jih vsi delamo, ne. Zdaj, če si ti nekoga pri tem prizadev, se mu opravičiš, ne, drugače greš pa dalje, mislim, mi ne moramo živeti, rekel, zaradi ene napake v preteklosti, pač, ker se mi zdi to ful zguba energije, časa in te drži k tlom, čeprav te ne bi rabilo, razumeš? No, čejo, dober večer, danes je 14. zaporedna oddaja in v mojem linčku danes je Jure Marolt. Živijo, Jure. Linčk. Nekaj sem mogel reči. Ja, hvala ti, da si se odzval, no. Ponavadi si ti na drugi strani, a ne, če kaj prav vem. No ja, relativno pojem, ali si prav, da si zdaj isto, veš, pa na koncu. Ja, spredi, ja, za mikrofonom, kakorkoli. Ja, tako da evo. Se pravi, namen te oddaje je, da tu bom vedno ponovil, v bistvu je, da ljudem zdaj, danes smo glih z ekipo se pogovarjali, da ni to samo za najstnike, ampak je v bistvu za vse ljudi, tako da v bistvu, da če ne veste še, kaj je vaša strast ali pa jo še odkrivate in tako naprej in kaj je pol potrebno, da živite v bistvu v teh oddajah mojih so gostje, ki so to odkrili in to živijo in so se soočali z raznimi izzivi in so kaj tudi zelo dobro naredili, da so danes uspešni, tako da v bistvu tu podelijo z nami. Začnemo pa vedno tam od najstniških let. Tako da, Jure, si ready? Ja, kar. Kar, ok. Kakšen je bil Jure Marolt kot najstnik? Čim si se takrat soočal? Kaj je bilo takrat, ne vem, aktualno in mogoče kaj si takrat pogrešal ali pa rečemo temu, kaj je takrat manjkalo, da bi se lahko s kakšnimi stvarmi bolj uspešno soočil? Jaz sem občutek, da sem bil dosti tipičen najstnik, oziroma ne vem, kaj je zdaj to tipičen, ampak tak, malo jezen na cel svet, ko malo preizkušaš meje, ampak to meni se delo čisto v redu. Ker sem dal, vsaj bom rekel, sproti ven, to, kar sem mogel dati sproti ven. Drugače pa, če gledamo na začetku najstniških let, sem bil pri nas sem basket, pa žoga, pa v cel dneve, nisem pomislil na to, s čem sem ukvarjal, kaj sem ukvarjal, ko sem ukvarjal. Tudi ko punce nas niso zanimali, se prav spomnim, da sem v tem na potu na igrišču vedno, smo skoraj podil stran. To se pa bom rekel malo spremeni, ko si ta srednješolski najstnik, pa začneš na druge stvari gledati, ampak bi rekel, da sem kakršnokoli karierno odločitev sprejemal ali pa gledal na to nisem nič. Dejansko sem šel vedno dosti tako, kar se bo zgodilo. Nisem nič se dejal omejitev, niti neki psiherov, če kdaj ni uspelo v kakšni smeri. In sem pustil, da je šlo dalje. Zdaj, kaj te se zaznamujete vse, zaznamujete družine, zaznamujete okolje, zaznamujete, bom rekel, ljudje, s katerimi se družiš, ampak v principu si pa še vedno ti tisti, ki nekako, bom rekel, odločaš o tem, kam bo tvoja pot šla. Katero smer. Tudi dostikrat je šlo v napačno smer, ampak se mi zdi, da je bilo to dejansko šola moja, nič drugega. Greš pa dalje. Ok, in mogoče glih tu, ja, ko si rekel, nisi se še nič odločil za kariero v šolskih letih. Kako si se pa soočil mogoče s tem vprašanjem, ki jih dosti najstnikov dobi, se pravi, ko mi je zdaj zablokiral možgan, se pravi, moraš vedeti kam naprej, moraš vedeti, kaj bi delal v življenju. Zdaj se boš mogel vpisati naprej, na faks, na vse te zadeve. Jaz sem se vpisal, bom rekel, jaz sem šel na FDV, na tele, kaj se že, ko se že moram prej reče, kot so en let prej, ko greš pogledati, kako sploh zgleda. Na informativni dan, ja. Na informativce sem šel in je bil na FDV in je res ostal to meni še takrat dijak, pa je vprašal tistega predavatelja, če res lahko na FDV-ju pade sem po štengah. Pa so vsi začeli smejati, pa sem rekel, to je to, pa sem 3 iz FDV-ja vpisal, pa na novinarstvo ni bilo dejansko omejitve, ker jih je bilo en let prej ful. In pa je bil strah, da ne bo nobenega sprejeli, in pa sem noben opisal in sem se vpisal, sem sprejeti in to je to. Pa sem šel dalje tle. Bom rekel, sem pa že na faksu se spogledoval še pa, na faksu se mi zdi, da pa človek tako odrašča, da bom rekel tudi osebnostno, da ga začne nekatere stvari bolj, nekatere manj zanimati, pa sem še malo marketing po te zadeve, ker me dejansko to zanimalo. Pa da bom je pa tako, bom rekel, v tej smeri omogočil, da izberem še kakšno drugo pot, da ni bila začrtana čisto samo novinarstvo in nič drugega in pač se še pa tle dalje. Bom rekel, nisem pa, jaz, se pravi, ti si mogel v 4. letniku, mislim, da marca napisati, kjer je faks. Tako je.
Jaz nisem vedel mesec prej, kaj bom napisal, bom rekel. Vedel sem, kaj ne bom. Okay. Kaj pa Ne si bom vedel, da ne boš? Neko naravoslovno, ker nisem pojma razumel, kaj takega. Tako da, jaz sem od biologije poznal samo menstrualni ciklus, pa ne drugega, nisem imel kaj tam. Okay. Zakaj si ta ciklus poznal? Zato, ker sem mogel vedeti, če si imel punco, kako to gre, pa zakaj je tako, Seveda, pa ne. kako se obnaša v določenih dnevih v mesecu in podobno. The best. Zmeram pozoren, tudi v tvojih blogih, če se malo na hitro zdajle že tega dotakneva, se ve, da si zmeram pozoren. V tem primeru bil do Tjaše, ker vemo, da sta že dolgo skupaj. Ampak, Ja, srednja šola, ja. ja, še iz srednje, ja. Ampak ok, rekel si, nisi vedel še en mesec preden si se mogel upisati, kam boš šel, a ne? In doma ni bilo nobenega pritiska pa v tej smeri, a veš, ker danes je dosti teh vprašanj okrog mladih, a ne? Pač, kam boš šel, že veš, kaj tu že začetek 3. letnika jih začnejo spraševati in je tu skusno nek pritisk tam zraven. Kako si se ti s tem soočil? Si sploh čutil ta pritisk ali ga ni bilo, ga ni noben ustvarjal? Ma ni ga bilo toliko, mogoče zaradi tega, ker sem bil tudi dosti uspešen že v šoli, že prej in potem, bom rekel, v osnovni in v srednji. Če sem dosti uspešen začel speljal, me niso omejevali v tej smeri, da bi rekel, da sem moč pa, bom rekel, to ali pa to iti, to pa to bolj plačno ali kakorkoli že, ne, od tega bo živo dolgoročno, ne. Tako da jaz sem še dejansko dosti svoje, ne. Bom rekel, šola mi je bila pa sorazmerno lahka, oziroma bom rekel takrat, jaz sem bil dober, prav dober, pa sem bil, veš, v top 5% med fanti. Zdaj drugačka so vsi pač odlični skozi, ne, pa je malo večji pritisk. Takrat se pa dejansko to pustil. Saj jaz sem tak občutek, da moja generacija, da smo malo več se sami odločali, ne. Vse, če bi zdaj, bom rekel, se odločil, jaz ne bi šel sploh študirati, bi šel kaj delati, bom rekel, najprej po srednji šoli, pa bi pa faks delal ob delu, razumeš, ne. Ampak pač takrat so bili drugi cajti, kad sem nagovoril, smo pej študirati, karkoli, ne. Študirati čim dlje, čim višjo izobrazbo, ampak pač zdaj je pa tako, da izobrazbe noben ne more plačati, tako da ni dobro, če si preveč izobražen, veš. Ja, danes so malo drugačni cajti, ker imeli so 1 leto razlike, tako da so itak tam. Jaz sem isto bil nekje tako, ne, da nisem razmišljal, kaj bo dobro plačano, ampak kaj mi je zanimivo v bistvu, ne. Zato, ker pač, mi smo bili že ona generacija, ki ni bilo mogoče dovolj, da sem delaš, ampak da pač moraš uživati v tem, kaj delaš, ker pač, če gledaš tako, ti greš na šiht, bolj kot ne vsak dan, oziroma 5 dni v tednu, kako odvisno že. Pa če greš vsak dan slabe volje, pa se tega kar nabere, ne. Tako da moraš si najti nekaj zase, ne. Je pa razlagal mi en kolega, recimo, da je imel enega prijatelja v osnovni šoli, ko je bil nor na polže in cel dneve sem polže raziskoval in gledal in je danes, ne vem, neki največji strokovnjak za polže v Sloveniji in tega živi dejansko. Tako da ni stvar tako banalna, nobena stvar ni tako banalna, ne moreš, če se reči usmeriti, bom rekel, tega potem dolgoročno spet. Ja, točno to, to je tudi namen v bistvu te oddaje, da v bistvu pokažemo, kako čez različne zgodbe, čez različne tipe. Eni so že vedeli pri 6, kaj bojo, eni pa pač nismo vedeli do 30 ali pa še dlje. Ja, to so vedeli. Ja, in ravno tu, točno tu je ta poudarek, da je tu čisto okej, nič ni s tem narobe. Okej, in Kaj, tu? Ne. Zdaj si ti modul prešel, hoče zmagati tule s tabo. Ne, bomo se dotaknili še par stvari. Sicer, rekel si, doma ni bilo nekega pritiska, ti si se odločil, kamor si šel. Zakaj pol novinarstvo si napisal? Odkje? Pač to so bile 3 najbolj take, si kalkuliral v tistem, kjer je 3 boš napisal gor, da si vedel, da ne bo omejitev, ali si rekel, tu mi je tako zanimivo? Ne, šlo je izključno zato, da sem rad pisal, veš. In pač, bom rekel, rad sem pisal, pa rad sem bral te razne športov, cajtniki, pa tako, in me je to veselilo, ne. In sem čisto iz tega stališča napisal, potem, ker dejansko pisanje mi je šlo že takrat, čeprav sem ful grdo pisal, pa noben ni znal za mano brati, ampak jaz sem povedal, kaj sem hotel povedati, tako da je bila ta neka zgodba, iz katerega sem pol izhajal in dejansko sem se zaradi tega napisal novinarstvo, ne. Pa je imelo največ pik od vseh 3, najvišjo, ne, to mejo, da si prišel gor, do vseh 3 napisanih, tako da nisem nič kalkuliral, sem šel pač kar dalo. Okej, in pol, ki si to novinarstvo delal, si rekel zraven še marketing te je povlekel,
Zakaj? Si dobil že takrat kakšno priložnost ali čisto tako iz Ne, hobija? zato ker mi je bilo zanimivo, bom rekel. Jaz nisem nič delal med faksom, da no pomote. Jaz sem prespal pol faksa, ne. Bom rekel, ampak mi je bilo pa zanimivo, ker sem pač prejemno vedno sem izhaja veliko iz tega športa, pa sponzorstva, pa vse ta marketing, kako to raste, ta brand, pa take zadeve, in me je to začelo zanimati. In sem dejansko pa še to malo razvijal, ne. Saj se nisem nikoli to točno usmeril, ampak sem pa recimo diplomiral iz te smeri, tako da imam, bom rekel, še eno zaledje, ne, da ni samo to novinarstvo, čeprav je bilo tudi novinarstvo čisto v redu, ne. Bom rekel, ko FDV, noben presežek, ampak je bilo čisto v redu, ne. Okej. Zdaj, ko gledam nazaj, Ja. Zdaj, ko ko si sem rekel, rabil v določenem trenutku, bom rekel, in času v svojem življenju. Saj si pa rekel, da če bi še enkrat šel, bi šel pa direkt delat, pa bi raje ob delu študij. Ja, pa ne vem, kaj bi šel delati. Aha, no, okej. pomote. Okej. Ampak pač, glej, če zdaj gledaš pač tistih 5-6 let, koliko smo že takrat porabili, da smo študirali, full cajta imaš, no. Full cajta imaš fraj. Vsaj takrat je bilo, bom rekel, v Ja. moji generaciji je bilo skoraj nič, ni bilo še obvezno, hodil si, kar si hodil, kar si mislil, da bo nujno, in to je to. Ja, Časa pa frej, ko krčeš. res je, se strinjam isto. Ja. Se strinjam isto. By the way, Braxos, hvala za host in Slow Jakey, hvala za, mislim, ne hvala za živjo in hvala, ki si rekel, ja, da mikrofon zgleda res dobro. Meni je tudi všeč. ker sem imel en drug mikrofon, to lahko tle povem, in ni dobro delal, in pa smo delali te oddaje in sem mogel ful na glas govoriti, se drt ali pa nasprotnega sebi, mislim, se pravi gosta, ful zmanjša, da smo uravnali to, tako da zdaj pa ta z tem mikrofonom je to vse skupaj na malo večjem nivoju. Ok, in pol novinarstvo, ampak ti si pol, si rekel, ful rad si pisal in bral, odkje pa tu? Tu si verjetno že kot mlajši tudi delal, odkje si dobil to inspiracijo, oziroma zakaj brati in pisati? Pa se tu, bom rekel, ni nekaj, kar se odločiš, ko si majhen. Pa moram reči, da prime, če te ne, bom rekel. Igral sem se doma, tako da sem izrezoval iz cajtingov članke, pa slikce, pa tako, sem jih klimal, te scrapbooke sem delal, vedno. Ko sem bil majhen, pa ne, ko sem bil že čist majhen, ko sem z bratom knjižnice igrala, pa take fore, veš. Ni tle za neke zgodbe, da bi rekel, Ne, sej nisem, ja, pač karkoli, ja. da bi rekel, da me je nekdo usmeril tu, to ti gre dobro, to boš delal, ni nič. Čisto je bilo tako, glede zaradi tega mogoče, ko me ni nasililo, je pa ratalo mi potem zanimivo, ne, ker če bi nasililo, bi tam v najstniških letih kontriral, kot pač vse delal kontrast tega, kar sem ti rekel. Ok, mislim, zanimivo, odkje to pride, ne, vsak ima drugače, ne, enemu rečejo, enega je babica ful navdušila, recimo, ne, je podelal, Ja, saj to je to, ne. ja, ti si zdaj rekel, pač igrala sva se knjižnico, scrapbooke si delal, zakaj, to si kje videl, ali? Ne, pač zanimivo mi je bilo, hotel sem članke, da bom rekel, na enem mestu, ne, te športne, sem bil športni, ampak košak, recimo, pa sem jih razval, pa sem jih klimal. In pa je zanimivo tiste zvezke liste, pač, ker si mu, bom rekel, te članke na enem mestu, ne. Če si pogledal nazaj za en let, pa kaj se je v enem letu zgodbo, si vse lahko videl. The best. Zanimiv hobi, ne, za enega, rečemo, fanta, ki odrašča, ki ponovadi je sam ne vem, v današnjih časih je itak, so dosti telefoni, igrice in tako naprej, in pol so drugi izzivi, ne, ampak, ja. Da, je druga zgodba, ne. Ja, ampak da si pol prišel iz tega ven, ok, šport me zanima, tu mi je, drugo novinarstvo in pol končal marketing in ti si kdaj pol začel ta blog svoj pisati? Veš kaj, jaz sem prve stvari začel pisati 2012, pri Sabini Gosenci, ko mi je takrat svojo stran, sem Triumfatorju. Ona mi je pa sama povabila k sodelovanju, ker so bili zanimivi statusi moji na Facebooku. To je najbolj banalna stvar možna, ne. Se pravi, tam sem pisal, njej so bili kul, rekel, če bom še kaj tako napisal, sem začel pisati, pa je bil ful dobro odziv, ne. Dejansko takrat tega še ni bilo toliko, bom rekel, tega vsega, mogoče so mi ljudje tudi malo daljši ta prag pozornosti, pa mi bilo zanimivo, pa so brali. Pa sem pa čez 2 leti sem pa svojega, ne, sem pa malo čutil potrebo, da sam pišem, ne. In pa vem, da sem imel svoje, pa sam objavljen, sem sam svoj šef, ne. Vem, da moja želja je pa bila, da preden stran pokažem, ne, ni veš, živijo to moj blog, se slišimo, pa si pišemo, ne, ampak jaz sem tako naredil 6 rubrik, nekaj tazga, pa za vsako rubriko najmanj 3 članke, tako da
da je nekdo, ko je prišel gor, da je pred videl, pač v katero smer razmišljam, kako pišem, da si malo stvaril sliko vsem tem, ne. Jaz ga nisem hotel držati, bom rekel, na lepe oke za dolgoročno, ne, bom videl, enkrat mi počel v neki, kar ti je kul pisal. In pa se iz tega, bom rekel, začel razvijati, ne. Je pa ta blog, bom rekel, najprej, mislim, nisem ni pomislil, da bo kakršen koli zaslužek, oziroma da bom živel od njega, ne. Če bi moje ne bi nikoli ni uspelo, ne. Ampak bom rekel, je šel čisto iz nekega hobija, tega, ko sem rad pisal, pa sem pisal zase, pa je bilo nekaterim to všeč, ne, in potem se to šeralo, ne, pa širilo, bom rekel. Pol so pa, bom rekel, podjetja še pristopila do mene, ampak to je bilo tako 3 leta pisanja, preden je prvo sploh pristopilo do mene in potem odtle dalje. No, saj tu bi rad izpostavil, ne, da večina gostov do zdaj, ki je bila in ki zasleduje neko svojo strast, ne, se vsaki zgodi neka taka priložnost, ki je ni pričakoval, a ne. Recimo ti si zdaj rekel, pisal sem na Facebooku, v sebi sem bil samo izražen, nisem se bal povedati, kar mi je ležalo pač v tistem trenutku na umu. In pol je prišla Sabina, je rekla, ti ful zanimivo pišeš, bi ti napisal, kaj je za mojo stran, in si rekel, okej. In iz tega ven se je pol začelo kreirati naprej in dejansko danes pač je eden bolj uspešnih blogov, meni se zdi, da kar jih je v Sloveniji. To je relativno vprašanje, ampak v redu. Ja, mislim, sigurno je eden bolj branih, a ne, tudi če tako pogledamo na podlagi take branje je ful malo, ne, zdaj imaš pač, bom rekel, blogi, ne, imajo večjo veljavo ali karkoli, ne, ampak pač meni ni bilo nikoli do tega snemanja, ne sebe, ne drugih, ne tega ustvarjanja, sem pač pisal, je pa res, da pač naročniki ful hvalijo to pisanje in mi je všeč in pač rajši vidim, da pišem, ker pač mi je to domače, kot pa da delam nekaj, kar bi delal na silo, pa ne bi šlo čez. The best. Mislim, da to je nekaj, kar lahko vsi vzamemo, ne. Delaj nekaj, kar ti je domače, ne na silo. Koliko si pa rabo iti zaradi tega ven iz svoje cone udobja? Pa niti ne, veš, dejansko se ti pravim, jaz sem zaradi tega mogoče šel na svojo stran, da sem že prej pri Sabini, ampak vseeno, da sem pisal tisto, kar dejansko čutim, nisem nikoli nekaj poglabljal, razmišljal, zakaj to, pač takrat me še posebej motilo, kaj sem mogel misliti, to potem morda z leti pride, ker se ti ne da več ukvarjati s temi negativnimi komentarji pa to. Ampak sem potem pa tudi pogledal, da je pomembno, kako pišeš, da veš, kakšen je tvoja ciljna publika, da se znaš obrniti. In potem, ko sem se enkrat to naučil, pač zdaj bom rekel negativnih komentarjev. Halo? Jure? Stvar drugma. Zmrznil si, veš? Zmrznil si, zmanjkalo te, sem jaz zmrznil ali si ti, ne vem, meni piše, da je your internet connection is unstable, kar je ful. Ja, pa sem zdaj. Zdaj si nazaj. Ja, ne vem, čul mi je čudno, da imam pri 240 liniji, da mi napiše internet connection is unstable. Dober, mogoče cel blog gor preklopil, redi, ampak vse. Ja, je kul zdaj pa. Zdaj je kul. Rekel si, da si se navadil, kako pisati in tako naprej, ni bilo več teh negativnih komentarjev, pa si mi pa zmrznil. Aha, ja, in zaradi tega se ti pravim, ker sem spoznal, bom rekel, kakšna je moja publika, vedel sem, kaj približno lahko pričakujem od nje in ona od mene in mislim, da smo se v tem najdli, bom rekel, ne. Nisem pa nikoli pisal, jaz rajši, če mi je kakšna stvar res gre na živce, jaz o tem naučil pisati danes, ker mi pač, veš, to je ful, bom rekel, na easy nabijanje, bom rekel, nekih lajkov, pa to, da če za sebe piš, ne. Ampak meni se vedno zelo težje pisati neko pozitivno zgodbo, ampak je tudi ful bolj te izpopolna noter, no, če probaš dati tudi taki časi, kot je težko nekaj pozitivnega napisati, ker se mi zdi, da dejansko so ljudje še vedno kot tako zadevo rabijo in tako rado berejo in pa da bi ful boljši feedback na to stvar. Ja, pa ko napišeš nekaj pozitivnega, težko negativno nazaj dobiš, ne. Da se da. Da verjamem, da se da, ampak tako. Kdo ne upa. Ja, kdo, challenge accepted. Ampak vseeno, od kje ime ljubki nesmisel? Ker dejansko to, kar si glih zdaj povedal, je tak ljubek nesmisel. V negativnih časih napišem nekaj pozitivnega, ne. Ja, glih mogoče sem razmišljal o tem, da to moje pisanje ni imelo neke zgodbe poglobljene, ne. Da sem dosti tako stihijsko izbiral teme, s katerimi bom pisal.
Ne, pa je bil to nesmisel, ne, mogoče, ne, pa sem pa vedno bil všeč čisto oksimoron, ker je bistroumni nesmisel, pa sem jaz rekel, da pač pri nas nič nič bistroumnega v tej družini. Ampak je bil pa glih pač, jaz pa Tjaša, pa smo začela otroke razmišljati, bilo pa sem malo ljubkega noter, ne, pa sem iz tega dal pa forward o tem, ker sem tako 3 leta nazaj v eni knjigi sem približno ne spomnim, kateri sem pa prebral, pa je napisal tudi ljubki nesmisel noter, nek Francoz, kaj pa sem želel, lej. Prav razmišljaš, ne? Ja, the best, mislim. Ja. Čisto super, ker deliš. In rekel si, da si pogruntal, kaj pisati in kako pisati. Bi tle mogoče podelil, da če kdo išče se, v kako naj se usmer, mislim, recimo, če se nekdo pripravlja, da bi isto pisal bloge, a ne? Kakšen nasvet bi mu dal ti? Prvo kot prvo, da to pač, kako se zlajno sliš, to ni tek na kratka program, bo mogel nekaj cajt, vsak mogel nekaj cajt pisati, ne. Jaz sem res 3 leta sem pisal, preden me je prvi, tako da mi je omenil sodelovanje, karkoli, ne, ampak to ni bil nikoli moj cilj, vse takrat ne, zdaj drugače. Zdaj mi to omogoča, da sem več časa z družino, ker pišemo doma in mi je to super, ne. Najde se stvar, ker je rad piše, mislim, jaz sem vedno tako, ne moreš ti pisati dobro o nekem, kar ti ni všeč, ne. Ne vem, če si športni entuzijast, pišeš o športu, lahko skozi. Če rad razmišljaš o življenju, daješ neke navdihnjene teme, pač najdeš tisto, kar ti paše in pač pa bereš, ne, bom rekel. To branje za pisanje je tek za kondicijo, razumeš, mislim, ne moreš eno brez drugega imeti, ne. To pravi, več boš bral, več se boš naučil, bom rekel, boljših drugih in potem boš dejansko dobil tudi malo boš razširil to svojo lastno glavo, da boš začela malo razmišljati izven okvirja. Okay. Ne se v kalut spraviti, no, pa reči, tu bom delal, pa nič drugega, ampak pusti tukaj frej, da vedno lahko kriješ kaj novega, pa piš o stvareh, ki so ti res pomembne, ker imaš 6 let, pa bo dejansko iz tega po mojem kaj dobrega izpadlo. The best. Mislim, kakor si rekel, kakor se zlanjeno sliš, ampak pač tako je resnica. Je tek. Mislim, da česarkoli se lotiš online, bi se dobro zveje, da je najprej tek na dolge proge. Ja, mislim, da bo iz znanstvenih se dosti jih pride, pa ali znanstvenih uspelo in pač ne bo, ne. Pa tudi ne smeš imeti, jaz mislim, da imajo ljudje mogoče previsoke cilje v štartu, veš, cilj mi je, da me bo takoj kontaktirali naročniki, ali da bom vsem všeč, pa ne, to ni poanta tega, poanta je, da ti zgradiš dolgoročno neko svoje ime in da potem razumeš, kot človek pomisli, ne vem. Bom dal banalen primer, da pomisli na Nomes, pa pomisli na očka blogerja, se pa me najprej name, bom rekel, zato ker pač ve, da je prebral nekaj mojega, kar mi bilo všeč, ampak to jaz se ne pravim. 3 leta nazaj ne bi poznal, ne veš. Zdaj pa mogoče mene. Ja, saj to in točno to je tudi, zakaj pač tudi eno od razlogov, da sem te povabil, ali je točno tako, ker jaz dosti dobim od teh najstnikov, na teh delavnicah, ki jih vodim, pa sem jih za več kot 2300 naredil, dosti dobim, ja, bomo hitro uspeli, easy money, bom streamal, bom instagramer, bom youtuber, tam bom posnel neke filmčke in bolj tu folk videl in tu bodo milijoni leteli, brez dela, in dejansko pa zgodba... Ne, je dolgo, se ti pravim, jaz sem redno ših ob tem, ko sem pisal, ne vem, koliko časa, ne, pravi. Je pa res, da jaz sem bil tako dosti natančno, sem si vse skupaj zastavil, jaz sem vedel, kakšno stran hočem, jaz sem vedel, ko bo izgledala, vedel sem, da imajo rubrike, vse sem si že prej pripravil, recimo, jaz nisem šel nikoli tukaj sem, ne, ampak sem si dal neko zaledje, zaradi tega, ker sem hotel, da ima neko celostno podobo in da gremo potem dalje o tem, ne. Da boš uspel danes na jutro, pa mislim, po mojem ni šans, no. Veš, pač kolikor vložiš, toliko dobiš nazaj, ne. Zdaj, če ne boš nič vložil, pa bom rekel, to boš dobil. Se lahko ti uspel prvo, veš, jaz sem tudi v športnih stavah, prvi, ko sem igral, sem zmagal, pa sem 10-krat zapored zgubil in nisem več, ne. Prvi sem okropiral, bom rekel. Ja, ampak zelo, zelo dober point si rekel, ne, sprav, kolikor boš vložil, toliko boš dobil. In pač mogoče ti rata, ampak večja verjetnost je, da boš rabo en čas vlagati noter, ne. Ja, ne, se zato pa če to bom rekel nekaj, kar te res veseli, pa nekaj tvoj hobi, pa ne vem kaj, to lahko ti delaš ob drugih stvareh, ne bo noben, veš, ti nič ne žrtvuješ za to, ne. In bom rekel, ti lahko delaš normalen šiht, v mojem primeru sem pisal, ker mi je bilo pisanje všeč in dejansko se pa iz tega nekaj razvilo, nikoli ni bilo pa, zdaj bom pa vse pustil, začel bom pisati in, veš, bom najboljši v pisanju, ne. Ja, razumem, pač ti si
Mislim, to je točno to je poanta, ne? Se pravi, to z neko svojo strast, če tako zdaj pogledava, si razvil od mladih let, ker sta se z bratom igrala knjižnico in potem si delal une članke in potem si to skozi zraven si rad bral in pisal in te noben ni v to silu, noben ni od tebe tega zahteval, ekstra, a ne? Ja. In dejansko se je vse to pol transformiralo, pol nekako je prišel FDV, če padeš lahko sam po stopnicah, ne zares, in si rekel, dobro, bom pa upisal novinarstvo, ker mi je zanimivo šport in tako naprej, a ne? In zraven si dobil službo na vašem kanalu, kako je pa do tega prišel, pač, ker, a ne, to več ali manj bi si vsi želeli, ne, končam novinarstvo in dobim službo tam, a ne? Ja, veš kaj, en sošolc moj je bil že tam zaposlen, pa so robili okrepitve, bom rekel, na tem področju, pa sem bil takrat 24, mislim, da na basketu, ko sem odklical, pa nisem nič kaj preveč navdušen. Prvo zato, ker so me zmotili, drugo pa zato, ker to pomeni, da imam manj časa na basketu lahko preživel, ne. Ampak je bil že tak čas, da sem mogel že malo razmišljati, da sem, kaj bo treba delati, pa tako, ne. Tako da sem potem šel, ja, in pač, bom rekel, en čas delaš več, bom rekel, določeno dobo življenja, določeno manj, ampak je tudi čisto redno. Meni se zdi, bom rekel, nisem pa nikoli, vsaj na začetku računal, da bo to moj primarni šiht, s katerim bom se preživel, ni drugega ne bom delal, ne. Sem vedno vedel, da je to nekaj, kar mi je v redu, kar me v veliko instancah tudi veseli, ampak ni pa samo to, ne. Ampak bom rekel, v tistih letih, ko je bilo treba samo služiti, sem pač več delal, zdaj pa, kar lahko še drugo, delam pa drugo, ne, saj tudi to je delo, kar zdaj delam, sem da je drugačno delo, ne. Ja, normalno. Rekel, še vedno gre veliko časa in razmišljanja in energije usmerjeno v to, da pač narediš neke dobre vsebine, ne. Sem da sem naročil neki drugi, bom rekel. Ja, ampak zanimivo, a ne, če tako pogledava, ne, kako ti je šla ta zgodba iz tega in potem si rad pisal, si blog, pisal si ga 3 leta dejansko, ne, kar je ful dolga doba, rečeva, tudi za nekoga, ki piše blog samo zato, da ga piše. Rekel si, zraven so bili pozitivni, negativni komentarji, dosti ljudi bi že zaprlo, negativni, ponovadi ne, če narediš 9 stvari dobro od 10, se skoncentriraš na eno, ki nisi dobro naredil, ne. Ja. Ampak sem mogoče srečal pa to, da je bilo ponovadi 50 dobrih panslov, recimo bom rekel, ne, in pač potem je dejansko imaš nek, ker veš, da če pač samo enega zmotiš, to ti mora biti jasno, da pač mogoče ni problem samo o tebi, ne, ampak je tudi osebi, ki se odločila, da to izpostavlja. Ja, ampak zdaj vse to, kar si povedal, skozi en tak prizvok, tak easy rider, da si čez življenje tak, ja. Mislim, tako lahkotno greš, verjamem, da ni izberam, ampak zaenkrat si tako predstavil, pač tam sem šel tam, pa tu, pa sem dobil službo, pa sem rekel, okej, pome malo ur za basket, ampak tako po zanimivo, kako pa ti vidiš sebe tle? Pa kaj pa vem, se ti pravim, mogoče zaradi tega, ker jaz nisem nikoli na silo šel te stvari, je pač mogoče zgledno, se ni na easy, se kaj pa je v življenju na easy, veš. Tak ali drugačen način te itak pol nauči na vseh področjih, bom rekel. Nisem pa nikoli psihero, nikoli niso bili moji cilji, da bom najboljši v razredu, da bom najbolj na faks, sem imel same desetke, da bom, ne vem, veš, za zgled drugim na tem ali po tem področju. Pač jaz sem vedel, da moram poskrbeti zase najprej, oziroma jaz sem na prvem mestu bil v tem času še pred otroci in pač, ko sem za to poskrbel, se stvari zmeraj poklopijo na pravi način, če me vprašaš, če ti pustiš možnost, ni pa daleč tega, da bi to krompir, ti moraš, bom rekel, srečo tudi izzivaš, če me vprašaš, ne. Se pravi, če boš ti dovolj drzen, da si nekaj upaš, pa nekaj želiš, pa da boš res na tem vztrajen, bo tebi sreča član naproti. Če boš pa ti skozi jamral, pa boš slabe volje, pa boš misliš, vse, zakaj bi te pa povohala, nima smisla, zakaj, vse si pa zasluži to, ne. Da jaz bi pa en stan rekel, da je tle ful pomembno tega mindseta, ki ga pelješ skozi vse to, po drugi strani pa si moraš tudi veliko upati, ker si kdo ne upa, ne, in na podlagi tega, kako boš, bom rekel, napačno odločitev sprejel, kaj si bodo drugi mislili, nisem se nikoli prav s tem obadal in potem pa mogoče se stvari poklopijo na pravi način. Ja, mislim, da zelo dobro, kar si povedal. Mislim, da to je point, točno to je point teh oddaj, ki jih delam, da dejansko poveš tako, kaj je in ljudje lahko to vzamejo in pač vsak pogleda zdaj zase, a ne. Jure prav, evo, če razmišljaš na tak način, da ne jamraš, da ne na ta način izzivaš srečo in se ti stvari lahko poklopijo, če ne pa si ful dobro, če ne pa s čim si to zaslužil, ne.
S kom lahko se pogovarjaš, poslušaš samo tvoje jamranje, uno drugo in zakaj bi polej pač. Ja, ljudje se to neki- zapomnijo, veš, in grejo dalje, pa ne, kaj če Mhm. tak. Mislim, bom rekel, jaz vedno, vse, kaj si zapomniš v življenju, zapomniš si pač ljudi, ki so imeli tak ali drugačen način nek pozitiven vpliv na te, s katerimi si se dobro razumel, ne zapomniš se pa zunaj, ko je bil slabe volje tisti dan, zato ker ga je nekdo izsilil v križišču, kam imaš ti do tega, veš, ne moreš, ti na to ne vplivaš, bom rekel, greš lahko samo dalje in iščeš nekaj zase. Ja, res je. In dej pač pol ure je zdaj mimo, a ne, uradno. A ne, malo betale Instagram, ampak glej, pač saj nima veze. Zdaj to, da dam tu. A ne, prej so glih ugotovila, Jure navija za Inter, jaz pa za Juve, kar je v Italiji tako dva različna pola, so se vnaprej zmenila, da si tako tega ne bova pogovarjala, ampak... Pa dobro. Spet internet connection down. Ja, bo overload, preobremenitev, ampak vseeno. Si rekel, po 3 letih te je pa kontaktiralo prvo podjetje in si se, mislim, je bilo tudi zate čisto enostavno, ok, kontaktirali so me, jaz vem, kaj hočejo oni v drugo, ali če si se... Tukaj imaš tako različnih ljudi, imaš tudi teh različnih ponudb, bom rekel, ne. Kar nekatere imajo take banalne ponudbe, ker res mislijo, da je razvrednoteno naše delo, ti dajo res, ne vem, mislim, da bo šel za en kafe delati za, bom rekel, z influencer za 5 ur, ne. Imaš pa pač ljudi, ki so bili pripravljeni, bom rekel, že štartno plačati to delo, ne. Ker se zavedajo, da pač kakorkoli že obrneš to spletno stran, oziroma blog, sem ga delal toliko let in ima neko ime. Isto moj Instagram, isto moj Facebook, to je zdaj že branding, ne, in dejansko ti plačaš tukaj tudi znamko in ta doseg, ki ga imaš, je pač sestaven del in mora biti to šteto, ne. Tako da dejansko je pa takrat, ko me prvo podjetje, še bilo pa ful se mi je dobro zdelo, neke terme smo imeli, da gremo tja, pa da malo pišemo o tem, ne. Ko smo se imeli pa take zadeve, pa so rekli, že plačajo in pa je bil že problem, ker nisem mogel računa izdati, ne, tako da sem pa začel polahko že razmišljati o tem, ali bi bila to neka moja poslovna pot. Vedno sem vedel, da hočem biti nek svoj gospodar na tem področju, da se sam izmišljujem, je pa res, da tle je tudi, bom rekel, vsaka sodelovanja, ki mi uspe, so še ne 3, ki mi ne uspejo, zato ker pač je tudi teh pogajanj pa tega, da je zanimivo, no, kakšne ponudbe se dobivaš in kako pa reagirati na vse to. Ampak pač le moraš imeti trdo kožo na tem. Veliko ljudi je res, bom rekel, in podjetij ful razumevajočih in ful dobro te razumejo, kakšna je tvoja zgodba. Imaš pa da take, ki mislijo, da ja, dejansko kot ljudje drugi, da nič ne delamo, da pač dobivamo zastonj stvari, zakaj bi nam sploh kaj plačali, zakaj bi nam sploh kaj dali, ker ne, oni to naredijo, da bojo za promocijo imeli. Pa jaz si mislim, pa kakšna promocija v Sloveniji, razumeš, tukaj ni zvest pa tega, tudi nič ne šteje, če te poznajo, če te ne greš dalje. Jaz sem vedno že velikim podjetjem sem doskrat rekel, da za promocijo ne bom jaz delal, ker pač mi to interesu, ker pač če oni ne cenijo mene kot nekoga, ki bo za njih ustvarjal, ne moram vrnem lahko sem z isto žogo, ko oni pristopijo do mene. Ja, okej. Cool, zanimivo, ker me zanima, kako se to dogaja, ne? Ker dosti je točno tako, ki si ti rekel, ne? Pač te influencerje, instagramerje, vsi vidijo, pač to so eni lenuhi, ki tam pač 5 minut nekaj posname in dobro od tega živi, a ne? Ampak če mi ti zdaj realno poveš, koliko časa ti to vzame? Realno. Kaj te, o čem govorijo? O Instagramu nasploh ali o eni objavi smo zrerni ali kaj misliš? Rečemo tako, tedensko, koliko ur ti vzame, pa mogoče ne danes, ampak koliko ti je na začetku, ki si začel vse to graditi in brandati, pa mogoče koliko ti pol danes, ki si verjetno malo bolj zvežban o tem. Ja, veš kaj, zdaj recimo veš kaj objaviti pa take zadeve. Zdaj pa dejansko mi pa zdaj več časa vzame, kakor mi je začetku bili zaradi tega, ker zdaj vem, kakšno ciljno publiko, vem, da je to biznis po svoje in vem, kaj mora od sebe ven. Da jaz se zvečer usedem, napišem si tekst, ki ga bom napisal, v Wordu si ga napišem, se pravi, moram imeti neko idejo, moram imeti fotko, ki podpre to idejo, potem pa naslednji dan, zjutraj potem še to pišem, tako da bi rekel, tu mi vzame kakšno uro do 2 na dan, bom rekel, od vsakega koncepta do tega, do izvedbe. Za eno objavo to govori. Ja, seveda. Okay. Je pa res, da še pazim ful na to, da ni preveč sponzoriranega oziroma da je to zdravo razmerje, smo nekje tam 4 do 5 proti 1, se pravi 4-5 fotke čist normalnih, takih naših, za katerimi stojim.
mogoče je peta sponzorirana, ampak tudi tisto vedno pazim zelo, da je neka zgodba. Se pravi, ne dam ta izdelek uporabljamo, ker je najboljši v Sloveniji, ampak pač povem, zakaj smo se za tega odločili, kako je prišlo do tega in pač hočem neko našo izkušnjo opeljati. To noter, zato da se lažje poistovetiš z njo, če se že. Ok. Mislim, zelo fascinantno, razumljivo in meni da tudi v bistvu nek team pointer, ker pač, se tudi zdaj s tem streamom in s to zgodbo lotevam in jo tudi želim peljati na dolgi rok. Glih sem si rekel, zaprem te pogovorne oddaje, ki jih naredimo 1000, zdaj smo pri 14, tako da se mi zdi pa ful dobra ideja imeti 1000 oddaj s 1000 različnimi ljudmi na YouTubeu. Kje jih boš pa 1000 najde? Pač worldwide, malo še po tujini brskamo. Glih v sredo imam enega kolega, ki zdaj živi na Baliju, Kanačan, ki je živel v Rusiji, zdaj živi na Baliju. Pa jih boš najde. Tako da pa jih bom nekaj najde. Če greš na Bali, niso samo Slovenci, ker ob sredah je v angleščini, tako da razmerje bo nekje pol. Ampak se mi zdi, da mi je zadnjič glih ena prijateljica tudi rekla, pismo, ti kaj delaš te oddaje, jaz nisem vedela, da je tukaj zanimivih in neverjetnih ljudi, ki jih sploh nisem poznala, pa živijo med nami dejansko, ker so. In pač vsak na svojem področju uspešni in tako naprej. In mi je pač tukaj si zdaj omenil, 1 do 2 ure porabiš za eno objavo, kar je meni zdaj tako trenutno, razumeš, ti si tu mal, ampak točno tu hočem dati ven, ker imamo to generacijo mladih, ki prihajajo, ki pač ful objavljajo, veliko objavljajo in pa bi radi kar od tega živela. Samo se ne zavedajo, da te, ki pa že dejansko živijo, se mi zdi, da se ne zavedajo, da je zadnji vsaj 1 uro, 2 dela za eno objavo, kje so šele 4-5 objav, pa sprotni storiji. Jaz sem se pogovarjal tudi z eno fashion blogerko, pa reka, da oni dajo ful na fotke, recimo. Danes se dobi po 2-3 na teden s fotografijo, s katero so 3 do 4 ure, bomo rekel, Zoom iščejo in pozicijo in vse, in da bo normalna fotka in potem skupaj zberejo in dejansko potem ti je tukaj delo vloženega za eno objavo, ki bi kdo mislil, da res nastane tako v 5 minutah, pa ni, dejansko, če jih vidiš tiste res picture perfect objave, to ne pride tako, bom rekel, da sem padel iz debane. Tu je, bom rekel, pa če hočeš neko zgodbo za vsem tem peleše, pa sploh vzame časa. Samo pač jaz grem pa ful zdaj na kvaliteto pred kvantiteto. Rajši manj objavljam, bom rekel, pa da vem, da je objava dobra, ko pa kakorkoli, da filam, sem zato, da filam več. Ja, mogoče sploh zdaj, če poveva to zgodbo, ki si izgubil svoj primarni profil, pa imaš zdaj drugega, bi zdaj lahko rekel, ok, zdaj moram jaz to nafilati nazaj za 7 let, ali koliko si že izgubil prej, pa si še vseeno, se mi zdi, da tu je tu, kar dela pol to razliko, kvaliteta pred kvantiteto, naredi nekaj dober, pa tu, kar počneš, to je nekaj, kar lahko od tebe vzame. Mislim, če bo nekaj zaigrano, ali pa če bo nekaj nasilno, realno se ful hitro vidi, če ni pristno, pa tudi, bom rekel, tak feedback boš tudi dobil nazaj od followerjev, Skaj bi sledil nekomu, če ne verjame samo tukaj delati? Kaj imaš ti od tega, veš? Zguba cajta, tvojega. Se strinjam. Jaz lahko tako povem, malo da operem svojo dušo, pa tako naprej bi rekel. Jaz, ker sem vedel, da si ti začel pisati in te poznam, veš, iz gimnazije in iz tam, ki smo tudi basket na šolskem centru igrali in tako. In si bil tam vedno tako eden teh višjih, pa si trash talkov, pač kar je bilo takrat v basketu nekaj razumljivega in tako ta street basket. In pa sem te videl, da pišeš in sem prvi bil stari, on piše, kako si ti pač. Kje je glih on, pa kdo je zdaj, kdo si ti, da ti izražiš svoje, veš, doskrat dobim, pač, kdo si zdaj glih, pa Jure Tamarota bo kdo bro in tako naprej, pa ker si pač tam na Triumfatorju sem videl 1-2 članka, pa ker si ta ljubki nesmisel, je pa dejansko bilo ok, cool, pač mogoče se ne strinjam z vsemi pogledi, ali pa kar si napisal, kar je pač, intervjuve, pač ta zadeva, ampak sama poanta je bila pa zelo inspirativna in ker sem videl pol, da se tu začenja na večjem dogajati, mi je res pač všeč, kaj si iz tega izpeljal in kako tu vodiš in pač bi rekel, da si lahko marsikomu vzor, ki se hoče lotiti te platforme. Bi pa vseeno rekel, kako pa pol rečeš na to, če ti kdo reče, Lenuh si zdaj si rekel, 2 ure na dan za eno objavo. Kje je 8 ur šihta? Ja, pa se delaš še druge stvari, se ne delaš sem to. Pa jaz mislim,
uro do 2 na objavo na Instagramu, to je prvo en profil, kot drugo bom rekel, človek ne živi se od tega, dela še druge stvari, kot tretje, glede na to, da jaz hočem biti da promoviram neko aktivnost, očetovstvo, starševstvo in podobno, jaz moram biti tudi v praksi aktiven oče in aktiven starš, čeprav za marsikoga to ni delo, je to zame najbolj pomembno delo od vseh, kar pomeni, da otroci imajo pogosto ali pa zelo pogosto, da sem jim dosegljiv, da jim pomagam, ko lahko da se z njimi ukvarjam na tak ali drugačen način. Morajo vedeti, da jaz večino stvari pišem, ko oni spijo, ne, veš, ker pač prej dejansko nimam časa, imam 3 otroke, zdaj so v 5 letih, bom rekel, in so tako majhni in dejansko, če bi hotel pisati, pitje okrog mene, ali pa bom rekel, se cukajo za kakšna grača, ne moreš to, če hočeš. Kar pomeni, da gre veliko energije v to smer, pač potem gre pa v pisanje, pa zvečer in dejansko iz teh življenjskih situacij, ki pač prizadenejo na tak ali drugačen način vsakega starša, se lahko nekaj razvije, ne. Tako da jaz, zame nikoli ni bil ših tisti, ki ga delaš 8 ur, ampak tisti, kjer mu uživaš, pa dejansko ti lahko delaš, nekateri pravijo, da cel dan delajo, imaš od ljudi, ko pravijo, veš, ampak odgovarjajo na maile, pa sredi noči, pa take zadeve, ker jih pač dobijo sproti, tako da še daleč ni ših samo tisto, kar dejansko pretipkaš, pa objaviš, ampak je še marsikaj drugih stvari potegne za sabo, ne, v tem sodobnem interaktivnem svetu. Ja, se mi zdi, da to, kar si zdaj rekel, je zelo tako na mestu, v smislu tega, ki si rekel, ne, če hočem predstavljati očeta oziroma starša, ne, da to tudi potem v praksi počnem, da nisem sam en, ki te ni dejansko, ne, cel dan si zaprt v svoji pisarni in se žena s tem ukvarja in ti pa pol iz 5 minut interakcije na dan napišeš, kaj si ti spoznal in kaj priporočaš, oziroma kako se vzgaja. Bi vedel, da je zlagano, veš, oziroma se bi čutilo ali pa ne bi mu temu, kateri bi nekaj kar sporedal, ko bi se sproti mišljeval. Če pa hočeš ti neko temu imeti konstantno, bom rekel, pa jih kot aktiven starš na tak ali drugačen način jih imaš polno, ne, v vsakodnevnem življenju, ker pač ti zgodi toliko novih stvari vsak dan. Ja, spoznavam tu. Ja, se bo čeprav smo zdaj parolbo eat, sleep, change the diaper, repeat, ne, ampak ja, je vedno več tega. Ven, ko imate enega otroka, mi ljubkovalno rečemo v materi. Čakaj, plan je 4, tako da en dan bomo tam, ampak si rekel ljubkovalni nesmisel, kulje. Zelo ljubki nesmisel. Ampak da best, kar se tiče tega, se mi zdi, da si lahko tudi marsikomu res vzor kot oče, starš. Pa si malo prej rekel, da je to za tebe to delo in najbolj pomembno delo. Odkje tu, da se boš fokusiral na 100% starševstvo oziroma bil tam maksimalno časa? Je to zaradi tega, ker si imel tako dobro izkušnjo s svojimi starši? Ali odkje jaz bi rekel, sem bil vzgojen dosti tako na feriji, tako da sem dejansko sam odločil o teh stvareh. Ampak jaz sem tukaj mogoče, ko se prej pogovarjala o tem, da se dosti pusto stvari in da grejo prosto toliko. Jaz tudi recimo v to očetovstvo še daleč nisem vrgel na pobudo koga ali pa na silo, ali pa bom rekel, mi s Tjašo smo skupaj, se pravi 12 let, ko sem nam je prvorojenka rodila Višnja, ne, takrat je že veš, malo koncertno skupaj, da je boke, že tisto so začele malo padati. Ampak jaz sem do najprej bom rekel sebe ven, kar sem mogel dati v teh letih, kar se fejština tiče, kar se spoznavanja ljudi tiče in vsega tega podobnega. Ko je šlo pa to, bom rekel, ko pa nisem čutil več te potrebe nekakršne, sem pa čutil potrebo po nečem drugem. Ne. Potem sem skupaj ugotovil, da je to po družini, ki so jo ustvarila, na srečo je šlo dokaj gladko, bom rekel na začetku, pa se mi je pa življenje tukaj spremenilo na vseh aspektih, da sem videl nekako, so se v tem najbolj najdel, ne, bom rekel, tudi druge stvari svoje sem na stranski tir, bom rekel, kot je paskaj, pa kaj tazga, ne. Ampak sem pač ugotovil, da nisem v tem primeru več najbolj pomemben jaz, ampak da nekdo drug v življenju, ne, ker se mi zdi naravno pa pravilno, da nekdo drug zavzame tvoje mesto. Ne. Ok, in zakaj pol od 1 do 3? To je čisto spontano ratalo, ali sta imela plan? Plan za 2 sem imela vedno, ne. Ta tretja je pa pač rato, ampak kaj češ pa ni več poti nazaj, ko enkrat treba začne rasti, oziroma ampak pač nismo o tem tudi nikoli razmišljali.
Doskrat me vprašajo, ko so le prve punce, če sem pač na vsak način hotel še fanta, ker je tretji fant, pa nisem o tem dejansko nikoli razmišljal. Ne. Mi je bilo pred prvim sem si želel, da bo fant, tu priznam, pa je bila punca, zato ker sem mislil, da bom lažje vzgajal oziroma bolje vzgajal fanta, ne, da več vem. Pa ko sem enkrat punca, sem povedal tudi, da pa je tudi nobena razlika, jaz se z njo isto zabavam, ko bi se z vsakim fantom, isto se igramo, isto se valamo v posli, isto žogo brcamo, tako da je to čista baterija, če mu 3 punce mi bilo vseeno, če mu 3 fante mi bilo vseeno, pač dokler je otrok, pa dokler je zdrav, pa srečen, mi je to edino, kar mi res pomeni. In koliko pa to tebe zahteva, da, ki si rekel, dokler je otrok zdrav, srečen, zadovoljen, kaj to od tebe zahteva kot Mislim, časovno ne bom to opredelil, ker se mi zdi, da pa delam ne uslugo en sebi nima, ampak ne, mislim tako, če poveva iz strani mindseta, iz strani... Pač čisto jaz verjamem, da se moraš to celoti posvetiti. Jaz nisem nikoli verjel, da je mama tista, ki sama vzgaja. To pač nikoli ni bilo, ker pač kakorkoli jaz sem bral tudi vzgojne knjige in tudi pisal, da je oče tudi ključno, lahko enako vreden kot mama, pač razen dojiti ne more drugo, lahko čisto vse naredi isto kot mama. Jaz se pač to resno vzel zdaj. Mene pač veseli, recimo še pred 5 leti, ko je bilo višen dojenček, ker sem bil ful redko, da sem videl kakšnega učitelja, da je vozičko, jaz sem skozi vozičko, ker sem tudi prej rad hodil, bom rekel. Mene sem sprehodil ful veliko menil, pa sem pač že otroka imel. Pa sem že čudno gledal, ne, kaj zdaj veš, fotor neki vozička, ne, to je za mamo posel, bom rekel, pa take, ne. Pa je to realno novo mesto, pa je še kakšen korak nazaj. Ampak zdaj, bom rekel, pa vidiš na igrišču polno očetov, bom rekel, in vozičkajo in nosijo jih in kolesarijo z njimi. In to je dobro, ker pač se mi zdi, da je to te neke stare vloge, kakšen naj bi oče, ki samo trdna figura, pa vzgaja, mama je tista, ki je ljubeča, pa skrbeča, da se tu malo razgubilo, smo lahko vsi vse, pa da dejansko potem otroka tega največ nese. Tlej se čisto strinjam s tabo, ja. Pač jaz isto, se mi zdi. To še to, kar si zdaj rekel, je tudi pri nama dvema. Jaz ga sam potolažiti ne morem, kadar pač zahteva pač dojko. Vse ostalo pa lahko naredim. Previjem in se igraš z njemu in tako naprej. Kljub temu, da je zdaj star 6 tednov pa pol. Pa tu smo te amateri, ki še v tedni govorimo. Ja, 6 tednov pa pol. Ja, veš, kako sem ti rekel prej, ko mene je vprašal, koliko je star, jaz ne vem, kaj naj rečem pač. 31 dni. Mene je prej vprašal, koliko je star, pa sem rekel, ja, tako rabiš pa ne 15 sekund, kjer ga imaš žal rajsna, če kjer je prvi, ima takrat, ja, drugi otrok ima takrat. Ja, okej, 5 mesecev bo čez par tednov. Čez par tednov bo 5 mesecev, okej, cool. Dobra. Urša, če gledaš zapisal, zdaj naprej bomo tako govorili. Čez par tednov bo 3 mesece. The best. Okej, David, kaj me še zanima? Rekel si, full-time daddy, zraven te, se pravi, objave delaš, blog še vedno pač na polno, tudi svoj blog pišeš, ali si zdaj samo Instagram. Če sem iskren, ne toliko spremljam, pač zaradi tega pač vprašam. Ne, jaz imam vse platforme, jaz imam 3 platforme, sem vedno rekel, ko imam živo. Bom rekel, določeno to življenje bi Facebook glaven moj, ne, bom rekel, še par let nazaj. Je vse iz tistega izhajalo, vsa podjetja se to zahtevala. In bilo najbolj pomembno, da ti objavljaš na Facebooku. Ta Instagram je zrastel, bom rekel, v zadnjem letu, do tega, da je to glavna platforma za objavljanje, kakršenkoli objav. Jaz imam blog, jaz imam Facebook, jaz imam Instagram. Jaz se prilagodim, bom rekel, oziroma se pomenimo z naročnikom, kaj si želi. Še vedno mi pogosto pristopi do mene, ker mi všeč slog pisanja, da napišem blog, ker jim to veliko pomeni, da ima nekaj napisanega tudi. Čeprav je pač prag pozornosti sledilcev toliko nižji, da se redko zgodi, da kdo kaj prebere, ampak pač se mi zdi pa v redu, da imaš ti nek zapis prostora in časa in razmišljanja in ima nekdo pogled, bom rekel, tudi na to, kako si prišel do tega in zakaj si stopil neko zgodbo, bom rekel. Tako da ena, bom rekel, platforma podpira druga in obratno, se pravi, blog je izhodišče za Facebook, Facebook izhodišče za Instagram. Če sem pa recimo najprej bil sem blog, ne. In sem iz tega pa na stran naredil svoje na Facebooku, pa ali pa Instagram tudi še kasneje prišel iz tega. Tako da kaj bo pa dolgoročno, pa ne, jaz vedno pravim, da pač šlo bo, dokler bo šlo, ne. Jaz se s tem ne obremenjujem, da bo to moj šik, ne vem koliko let, ne. Je pa res, da mogoče si bom potem ustvaril tako dobro, mislim,
toliko stvari ime, da bo mogoče pa zanimivo za nekoga na kakšnem drugem področju. Si pustim čisto odprto pot, ker jaz ne vem, kaj skočim delati čez 5 let. Dobre, veš, kaj se dobil vse te, ki si zdaj dobil se dvanje tako povzetko pismo, ti to knjig bereš, toliko zgodb bereš in svoje življenje živiš kot eno zgodbo. V bistvu vsaj ti je neka nova zgodba, ki veš, da se bo nekoč končala, ker vsaka se, nič ni večno. In pa si zdaj tako rekel, ne vem, kam bo to šlo, bo šlo, dokler bo šlo. Kakor knjigo, ki bereš, gre, dokler gre, ki je pač zadnja stran. Ja. Mogoče vnaprej veš, ok, tam ima 50 strani, tam ima 300, ampak pojma nimaš, kaj piše, kako bo zraven sam razmišljal, kako te bo sama pod knjige pelala. In se mi zdi res neki zanimiv pristop k življenju, pač. Živ ga kakor zgodbo, pač. Mislim, da se ti pravim, to stvari te oblikuje oziroma na tvoje razmišljanje vpliva, bom rekel, da potem s časom oblikuješ oziroma sem se prilagodil do te mere, da je všeč meni, moji družini, drugo pa pač ni pomembno v tem kontekstu, žal. Ne, se ni žal, v bistvu je to ful zanimivo, se mi zdi, ker si rekel, da je se pravi, da jaz v tem uživam, oziroma je pomembno meni, pomembno moji družini, tej ožji celici, se pravi, da imaš to zaledje najbližjih, ki te v bistvu podpira pri tem, kar delaš in tako naprej. In se mi zdi, da si zvest temu enemu kontekstu, ki ga tvoji bližnji podpirajo, skoraj ne moreš v življenju, ker... Mislim, lažje je, vedno lahko ti narediš napake. Mislim, lahko narediš napake, ne moreš pa v tem smislu bi rekel, da bi čist skrenil nekam, kjer pač... Ja, ni poti nazaj, bom rekel. Ja, možnosti se zato pa, pač to izbereš. Če imaš srečo, da te podpirajo, bom rekel še te, s katerimi si vsak dan, ker so zame najpomembnejši edini, bom rekel, ki imajo možnost pritožbe resne na to, kaj delaš, oziroma imajo kakšno tako mnenje. Vse se da poklopiti, vse pride na svoj pravi način, ne spravim, ampak moraš biti pa predvsej pogojen, da greš v pravo smer in da se upaš. Tudi takrat bom rekel, najbolj mladi primer, ko si rekel, kaj je to za eni uri, ko on piše, razumeš, če ga vidim tam, da te pač to ne zmoti toliko, ker pač ti ne moreš vplivati ali biti všečen vsem, ampak da delaš dalje in upaš, da delaš dobro, in če delaš dobro in če nekomu še to všeč, je potem to. Ja. Točno to, kar si zdaj povedal, se mi zdi, da je nekaj tak, kar lahko vsi poberemo. Delaj, kar verjameš, ker tle lahko tudi priznam jaz zase. Jaz se tudi s tem streamingom soočam, vsaj noter imam boj. Čeprav mi še noben ni zares prestopil, vsaj imam pa skusuno, mislim, feeling, da kakšen tako razmišlja v smislu, pa kva se greš ti pri 33 streamaš, pa tam igraš igrice, pa tle te šove delaš, pa podcaste, pa neki, ker imaš tle družino, razumeš, mogo bi ti delati en reden šiht, neki, razumeš, večjega, ne vem, karkoli. Ampak mi je isto tu pač. Meni eden od ciljev je to, da Twitch približam slovenski publiki, mladi večinoma poznajo, mogoče starejši in ljudje dobijo izbiro. Lahko gledaš neko oddajo na RTV Slovenija, kjer je več ali manj vse izrežirano naprej, lahko gledaš tle, kjer izhajamo samo iz vprašanja, kakšen si bil kot najstnik. Jaz pojma nisem vedel, kaj bom tebe danes sprašval, razumeš. Povedal sem ti prej, kaj v treh stavkih sem ti povedal, kako približno bo šlo. Nisem se nič pripravljal, ti iskreno povem. Jaz tudi ne, stari. In to je na nek način tudi moja samoizražanje. Pač se ne pripravljam, ampak vem približno, kaj bi rad, pa sproti vidimo z gostom, kam se gre. Pravim, to nimaš kaj preveč razmišljati. Mislim, lahko, če si tak človek, bom rekel, veš, to je. Jaz sem tak karakter, mogoče, da to speljem. Lahko da pa nekdo, ki pač ga to, da nima nekega res točnega cilja, živčno dela, oziroma razumeš, ga nervira ves cajt. Hvala Bogu, naj si najde, pa naj si pa zadane, to bom naredil jutri, to po jutrišnjem, to še dan kasneje in to je to. Pač, tak karakter je, jaz pač nisem. Jaz sem lahko isto sem ga nekaj, kar, bom rekel, ustreza meni. Je pa tako, kot sem rekel, mislim, ta generacija, ko smo mi, to ni, šiht ni samo, ko greš ti, da je to čestih do 2 ali po celih do 3. Pač to je mim, Mi si živimo v času, ko dejansko lahko ustvarimo svoj šiht, če ga hočemo, oziroma, se ga lahko toliko prilagodimo, Sem pa danes videl, da je na Hrvaškem en influencer, en stari, ki je 60 plus, pa živi od tega. Prvi, najstarejši influencer na Hrvaškem. Razumeš, od Instagrama živi. In je v penziji in se s tem prežilo, Tako da se mi zdi čist banalen danes govoriti, da moraš delati
oziroma da ne delaš, če ne delaš, ne vem, za trakom ali pa kakorkoli, ali pa da delaš z rokom, ampak pač delaš tisto, kar na koncu koncev, ne, po naša sreča, pa če pa še s tem plačaš položnice, pa je to, kaj pa če drugega razmišljati, veš. Ja, se strinjam, mislim, pač druga ne morem reči, točno to. In se mi zdi, da je tu res, ne, in točno tu pač spet izpolnjujeva namen tega je, da pač mladi naj pogledajo, kaj jih res veseli in naj bojo, tako kot si ti rekel, odprti, a ne. Pa ne samo mladi, tle zdaj mogoče delam res komu krivico. Vsi, kdorkoli, rekel si glihkar 60 let, star ata, karikiram, ni več star ata, ker smo na polovici do tam, ker smo bili stari 15, smo rekli, ja, 60, ne, ta že malo po zemlji dišile. Ampak danes je to malo drugačno, sploh kaj vidiš, ne vem, naše očete, recimo moj oče star bliž 60, pa teče vsak dan, pa tako naprej, kar je vitalno zagotovljeno še za nekaj časa. Ne. In če si odprt, kot si rekel, polej pa se da marsikaj, da se karkoli. In se mi zdi, da je tu res tu. Te mi še povej, jaz vedno se pogovorim še o temu veza s Tjašo, ne. Pač meni so romantična veza, podcast smo tudi že na to temo naredili. Zdaj eno malo to ima. Kaj? Oziroma bo tvoja partnerka, pa bo tle romantična zveza. Ne. Ampak vsaj punca je bil moški. Ne, punca. Ej, dej. Zdaj, se vidi, da si novinar, da daš hitro kontro. Ja, ne bom pustil. Ja, kam z romantično zvezo, povej. Ne, sam povej mi, ker je dosti fascinantno je. Imam še enega prijatelja, ki sta v bistvu tudi s punco skupaj, ona je bila 15, on 17, ki sta se spoznala in sta še danes skupaj, imata družino in tako naprej. Dosti neobičajno je. Kaj je tu, kar bi ti rekel, da je pri vama dvema, zakaj deluje že to od najstništva naprej, vajina veza? In se ni razšla, kakor se večina jih razide. Jaz sem tudi prej nedolgo nazaj o tem razmišljal, da mogoče, vsaj jaz govorim zdaj zase, kot Tjaši, seveda. Jaz nisem nikoli razmišljal, kaj bi bilo, če bi bilo z nekom drugim ali kakorkoli, ne. Mogoče bilo pa z drugim boljš, mogoče bi se pa boljše, zakaj ne moram provati tako zdaj, ampak jaz sem vedno vedel, da sem v redu. Razumeš, ne sem iz tega izhajal in če sem v redu in če sem vedno boljše. Jaz nisem nobene potrebe čutil, da iščem za nekoga drugega, če sem že imel nekaj, kar je v redu. Zdaj, zakaj bi razdelal neko zgodbo, ki je bila zame uspešna, zato da bi lahko mogoče bilo pod nekimi pogoji druge še boljše, se jim nisem videl poante. In dejansko se mi zdi, da ko sem odraščala in rasla skupaj, da potem te tudi sem še utrdi. Tako da bi rekel, da je ta najina zgodba rasla skozi čas, da spet ni bila posiljena, bom rekel, ne. Da so bila mlada, ko so začela, ampak da so nekako, meni je vedno bilo pomembno to spoštovanje partnerja, se pravi, da jaz sem spoštoval njeno samostojno osebnost, ona je moja, in da jaz nje nikoli nisem poskušal spreminjati oziroma oblikovati po nekih svojih prepričanjih in ona mene ne. Se pravi, ona ima določene fore, jaz sem določene fore, jaz jih zdaj že vem, ona jih ve, vem, kaj je zanje pomembno, ona kaj je zame, tisto je pustim naredi, jaz naredim zase in potem lahko oba normalno funkcionirava. Ok. Kratko je drnato. Sem zdaj tako kratko. Ne, se ti ni zdaj. Ma ne, si zadev to bistvo, se pravi, kaj je bistvo vajnega odnosa, ne, od nekdaj je to spoštovanje, ne, in ker spoštuješ drugega, pa tudi v bistvu, prej si pa rekel, da sta s Tjašo razmišljala skupaj, kar se tiče tvojega bloga, a ne? Si povedal, da je tudi ona, se pravi, se vseh projektov skupaj lota, oziroma sta drugemu najboljša, se pravi, rečemo temu, kritika ali pa podpornika, oziroma predebatirata vse vedno skupaj, ali? Tle sem dosti sam, bom rekel, ne, ker ona ima pač drugače razmišlja o stvareh in drugače reagira in vse te zadeve. Jaz vedno pravim, da ona je na svojih področjih dobra, jaz sem mogoče na svojih, jaz vem, kaj hočem. Če rabijo celo družino, se pa vedno pogovoriva o tem, bom rekel naročnik, kako je, če rabijo, da zgodbo jaz speljem, jo pač speljem jaz. Se jaz odločim, kako in kaj. Če potrebujo, se je tudi že zgodilo, samo njo jo vedno vprašam, če je za to pripravljena, kako bomo speljali in to s tem se pogovoriva in greva dalje. Sem pa jaz tisti, ki pač komunicira z naročniki in potem nekako upamo, da pridemo na skupno pot. Ona pa
on to srečo, da me ne omejuje pri tem, kaj se odločam, ampak pač vedno se tudi odločam, da ni nikoli nič takega, kar bi ne bi bilo v naši zgodbi neke družinske oziroma naše razmišljanje našlo neke skupne točke. Ona ima pa drugače redno službo. No, ona je kot prvo zdaj že ena 5-letna porodniški. Ja, okej. Drugače je pa predavateljica, ona je doktorica znanosti iz biotehnologije, bila predavateljica, pa se je izteklo, zdaj bo pa na novo iskala, ko bo konec porodniške, kar je pa še nekaj šloh let. Ja. A je dobi kako šloh letu? Ja, dodatni mesec, pač toliko otrok imamo, zdaj že ekstra nam šopajo mesec, da imamo tu doma vse te pagovce, ki vejo, da je težko. Da ve, stop shit. Ne, všeč mi je tudi, kako se izražaš, tako, kaj še bi rekel, kako lahko to reče v svojih otrocih, da so pagovci, to pa ni. Ampak, ja, meni se to zdi, jaz pa kdaj rečem mulci ali pa kaj tazga. Sam kar ni nič, ko bi rekel, pomanjševalno. Ne, ni slabšalno, to je ljubkovalno, ampak v vsakem rodtizek kogar imaš rad se skrega z njim slej ali prej, pa pogosto. Glavno je, da na nek spoštljiv odnos potem to razrešiš. Se nikoli otroka ne zdere, si ti mulc, boge me, bom rekel, ampak se pogovorim z njo ali z njim na čim bolj, da sta mamo si še ne morem še samo primega na čim bolj enakopraven, enakovreden način, da me on je občutek, da se pogovarjajo z osebo, ne pa z nekom, ki se mu ukazuje. Ne z avtoriteto, ja. Ok. In si glih sem te hotel vprašati tu, kako pol družinsko dinamiko furaš s 3 otroci. Se pravi, en tak običajen dan, če nam tako mene zanima, da mogoče tako, kako je en tak običajen dan. Ja, čakaj, bomo razmislili, kaj dan smo ostali. Prvi je ostal ob 7, druga ob 7:30, tretja ob 8:30. Risanke pol ure ven, nujno na zrak, če možno 2-krat na dan, za 1 uro smo se sprehajali, kosilo, 2 ta-malo, 2 spat, ta velika prečuje, bom rekel, ko ostanemo spet ven, ker zdaj že tema pred smo mogli 15:30 že ven, če smo hoteli sonce ujeti. Pa zdaj zvečer pa palačinke, pa take zadeve skupaj pa igra. Rekel, nobene tople vode ni, te upaš, da dan mine, pa da otroci odnese od njega, pa da smo zdravi in to je to zdaj. Veš, ni, vse kaj pa je, probaš biti čim bolj aktivno vpet, bom rekel, to družinsko dinamiko, ni pa nič le zdaj, da bi neko toplo vodo odkril, nisem nikoli otroci zbrašen drugače od prej. Zato imajo te izobraževalne osnove, da jih potem izoblikujejo v posameznike s cilji in vrednotami in podobno. Oziroma, to se tudi doma nauči, ampak da jih tam še bolj usmerijo, bom rekel. Ja, ok, zanimiv pogled. Ko pa pol vidiš vlogo staršev, vidiš tu, kaj danes, jaz kot se pogovarjam tudi v šolah in tako naprej, so tu eni 3 poli med sabo. Eno so starši, eno so učitelji, pol so otroci in nikakor ne grejo, zelo redke šole so, kjer je tu gre vzporedno, ali pa da se stavijo lep trikotnik. Ponovadi so tu 3 stranice, ki se srečajo enkrat v neskončnosti, pač nevidno človeškemu uču. Kako ti vidiš to zadevo? Dobro, jaz moram prvo vedeti, nimam nobenega otroka še v šoli, tako da bom težko govoril zdaj v tej smeri, kaj se v vrtcu, ne. Pa jaz vedno pravim, da pač oni nimajo nekaj, ne prelagam prevelikega bremena na njih, čeprav vidim, da se ful trudijo, te vzgojiteljice novodobne. Meni je glavno, da se mu otrok fajn, če se kaj naučiš, je toliko boljše, ker se dejansko odnese, da ima to neko dinamiko z vrstniki, da malo vidi, kako se je treba obnašati in kako reagirati v takih situacijah. Drugače pa se ti pravim, trenutno nimam previsokih pričakovanj, kako bo po šolskem sistemu, je pa čisto druga zgodba, ker res ne morem še zaenkrat dogovarjati zdaj. Ali so moje pričakovanja že zdaj, bom rekel, previsoka ali ne, nimam blage veze, bom pač videl, ko bom tam v tej vodi. Zaenkrat se mi zdi, da pa da če in starš in učitelj ali pedagog ali vzgojitelj kakorkoli stopite en korak vsak v eno smer, da nimate samo nosko gleda stališča, samo moje je prav, da je pa ful lažje.
Ja, ponavadi je tudi med ljudmi nasplošno tako lažje, če nisi ozko gledan in samo moje prav konc. Ja. Ampak da tudi Juve je boljši od Interja, kdaj in Inter od Juve. Ja. Slabo pomrežje. The best. Veš kaj, v bistvu ne vem, tako bi rekel, da se vidi, da si zverziran v tem pisanju in da veš, za čem stojiš in tudi, ko poveš z nekim začetkom, sredino in koncem, kakor vsako zgodbo. In se tako ful prijetno pogovarja s tabo in po drugi strani gre čas hiter, a ne? In v bistvu ful veliko sva pokrila v tem času. Ja. Kar mi je tudi všeč. Rekel si, da ne veš, kaj zdaj naprej. Kako se s tem soočati, ker zdaj, ko imaš družino, je kaj drugače, kot prej? Recimo si bil prej, bi rekel temu, bolj svoboden, kot si zdaj v tej svoji... Se živiš samo zase, ne? Se to je logično, da ko si pač odgovoren samo zase, imaš večjo možnost, bom rekel, da delaš, kar hočeš, potem, ko pa ti enkrat ostaneš odgovoren za druge ljudi, pa pač dejansko moraš neko bom rekel, osnovne potrebe in zagotoviti, kar je čisto normalno in se mi zdi, za drugačne imeli otrok. Ne da jih potem vzgajamo ali enemu drugemu, pa da jim zagotovimo čiste osnovne potrebe, da so izpolnjene njihove. Je pa res, da še vedno pač stremim k temu, da pač, če hočem biti dober oče do njih, moram delati nekaj, kar mi je všeč, zato ker če bom delal nekaj, kar mi je všeč, ne bom mogel biti dober oče doma, ker meni logično, če pač priješ s tebe bolje domov, se to pozna na odnosih z vsemi, ki so neposredno vpeti, bom rekel, s tabo v tvoj vsak dan, tvoje življenje. Tako da si pa puščam odprto pot v tej smeri, da pač če nekdo ve, že po enem letu, ko začne nekaj delati, da bo delal do konca življenja, mu je super, ne, pač jaz nisem tak. Bomo videli, kaj bo v določenem trenutku življenja veselilo. To je best. Mislim, tudi nekaj pravijo za te naše novodobne, da je vsakih 5 let naj bi zamenjali službo, da je nek nov tempo, neki Ni dolg čas, pa da ohraniš, bom rekel, neko iskrico in neko zanimanje in podobno. Ne. Ampak se ne predstavljaj si ti, da bi to nekdo rekel pred 30 leti, ko si ponad tisto, kar si začel delati po 18, si delal do 63, ga bomo reči. Nisi ni približno v nekih takih odstopanj. Zdaj si pač pa malo več privoščimo, zdaj ali je to verjetno posledica časa, posledica nekega okolja, v katerem živimo in podobno, ampak tudi tega, da smo pač malo drugačni ljudje, kot so bili. Tako so nas mogoče, pa tako vzgajali, da bomo taki postali, tako da kdo bi vedel. Ja, mislim, da gre malo tako eno z drugim, ali? Če bi tako vprašal mogoče starše, jaz bi rekel tako, da bi si raje želeli, da imamo eno službo, v kateri smo varni in veš, da če naslednjih 30 let veš, da bo tam in ti prideš in svoje oddelaš in greš domov in konec meseca je plača, ne. In spravno govorim iz moje izkušnje, ne, mogoče. Pa se taki šitki obstajajo, še vedno. Ja, valjda še obstajajo, ne. In po drugi strani so nam dali tu, saj moji starši, pa izgleda tudi tvoji tebi, kar si prej povedal, ne, da pa pač sam sprejemaš svoje odločitve, kar si bo skuhal, boš rabo pojesti, ne. Meni so dostikrat tako rekli, kar se tiče partnerka, ne, so rekli, kar si bo zbral, tu boš imel, bi bomo pač sprejeli, mi ti ne bom nikoli rekel, ali je ta v redu zate ali ni. To je pač na tebi. To je njihova odločitev, če me vprašaš. Ja, valjda. Kaj pa oni, ko so bili stari 18, kako že, ko so imeli po možnosti že prvega otroka, oziroma so bili že v neki resni zvezi, takrat so se sami izbrali, v principu se ni prišel do njih. Oči pa je rekel, če bom rekel, to boš vzel sosedova, kam ima dobro do, to se nismo več 1800, več in to niso živeli. Ja, sej to. Tako da best, nimam več vprašanj, če sem iskren. Meni se, da si povedal vse, da si pač predal, kar od tvojega življenja v bistvu je za predati v tej temi, v kateri mi tle gremo. In da so ljudje lahko dobili nek vpogled, kako Jure vodi svoje življenje in da je začel in kaj je njegova strast in kaj si želiš kaj je potrebno, da jo uresničuješ. Mislim, da je to ena bolj pomembnih stvari. Ena zelo pomembna je, da jo odkriješ, a ne? Druga je pa pol, da se jo naučiš živeti. In daj mi samo tako še, imam še eno vprašanje, pa zaključva. V bistvu je
ki si rekel, dosti tako govoril, ker da je vse tako lahkotno in pač, kot da nisi imel nič izzivov konkretnih, a ne, se pravi, malo me zanima tudi, kako si se soočil ne vem, kako bi se temu rekel, kadar si zajebal v lifeu, kadar si naredil nekaj, kar ni šlo v želeno smer. Kako si, mislim, ok, lahko rečeva na kratko, nekaj sem se naučil in tu je tu. In that's it, kar je pač tell me something I didn't know, ne, ampak... Mislim, jaz sem vedno bi rekel dosti tako, ne, ok, ti narediš napako na kakšno svoje poti, tu vsi delamo, ne. Zdaj, če si ti nekoga pri tem prizadev, se mu upravičiš, ne, drugače greš pa dalje, mislim, mi ne moramo živeti, rekel, zaradi ene napake v preteklosti, pač, ker se mi zdi to ful zguba energije, časa in te drži k tlom, čeprav te ne bi rabilo, razumeš? Sej, dokler ti ne delaš napak na škodo drugega, rekel, zavestno, oziroma se odločiš, da boš nekomu škodoval, kaj ti imaš za zameriti? Nimaš kaj za zameriti človeku, ne? Sej, pač, smo ljudje, vsi smo iz krvi in mesa, kakorkoli že, in vsi delamo napake. Zdaj, glavno je od tega, da jih ne delamo namerno, pa da se iz njih naučimo, jaz vedno pravim. In pač, tudi ko je prišlo, bom rekel, do takih, neljubih situacij, sem probal toliko se naučiti, da jih ne ponovim, oziroma da se na njih učim, ker se mi zdi, da s tem oddaš tudi spoštovanje do onega, katerega si prizadel, ker mu daš vedno nobenega drugega na isti način, ko si njega, zaradi tega, da mu pokaže, da si se pripravljen učiti. Bom rekel, tudi še širini duha in nisi vedno isti. Mislim, ne vem, kaj ne rečem nazaj. Top. Pač, ne, res top, zaradi tega, ker si umenil si dve stvari, ki so meni tudi pomembne. Ena je pač ne živ v preteklosti, a ne. Se pravi, ne ostati na nekih zamerah oziroma... ali pa uspehih, ki so 20, 15, 10. Pač to, kar je šlo mimo, zdaj moraš ti pisati naprej. Zato pa ne smeš, če ti ostaneš v določenem prostoru in času, smišlješ nekoga, enkrat sem bil najboljši v tem ali pa tem, mislim, enkrat ne bo nobenega zanimalo čez 5 let, veš. Ti moraš biti vedno nekaj novega leta, oziroma vedno kazati, da si dobro v tej stvari in vedno moraš rasti. Ja. Tak ali drugačen način. Točno to. Všeč mi je tu, ker si tako, bi rekel temu, prisoten zdaj, a ne, temu trenutku, in se pač, kar si povedal tudi s tem odgovorom, se pravi, nisi tam v preteklosti, če sem nekaj zafrknil, sem pri tem, koga prizadel, sem mu upravičen. In ful dobra stvar, ki si je povedal, je, mislim, da njemu dam to spoštovanje, če se pol iz tega nekaj naučim in nobenega več na ta način ne prizadanem. Se mi zdi, da to je nekaj, kar mogoče danes tako manjka. Ne reči oprosti, ni več tako težko ljudem, mogoče bi rekel, ampak če reče samo oprosti, je tako, od oprosti se ne živi. Enkrat sem slišal ta izraz in mi je ful všeč, ampak če pa rečeš oprosti, lej, v bodoče, naučil sem se tudi pa tu in v bodoče bom naredil tako pa tako, da se to ne bo ponovilo, se mi zdi pa, da pokažeš, kako si rekel ti, neko širino in si se glih kar nadgradil in tudi konec koncev izražil temu človeku spoštovanje, kljub temu, da si ga prizadel. Če imaš 3 otroke, si primoran živeti v trenutku, veš, ne moreš nikjer drugje živeti, ker pač ne veš, če bo čez par ur, kaj šele čez par let. Ja, ampak danes se mi zdi, da to je en hendikep do našega časa, pa je, da večina ne živi v trenutku, ampak v preteklosti, ne, ali na preteklih uspehih, ali na preteklih zamerah do drugih ali samega sebe. Zguba energije in časa in vsega, ker si predstavljaš, da če bi slabe volje glede vsega, kar je nekdo rekel, da je v tvojem življenju tepali v meni, pa res ne moreš uspeti v nekakršni stvari, ker razmišljaš samo o tem. Ja, vse da to je res nekaj, kar lahko se vsak vzame od tebe in bi bilo ful dobro, če bi potem bi se mogoče manj obremenjevali z vsemi drugimi težavami današnjega ali pa izzivi današnjega časa, v katerem smo se znajdeli. Tako da ja, the best, Jure, hvala ti, da si v bistvu prišel, mogoče še tvoje zadnje misli, karkoli bi rad povedal. Najstnikom. Ali pa ljudem, ali pa o tej oddaji, ali pa tako, kakšna te je bila kot izkušnja in tako naprej. Ne, pač ne najdejo svoje, jaz mislim, da ti lahko pol življenja išče svoje strast, pa če največ čez pol življenja je dosti boljš, kot da ne bi nikoli najdeli. Se pravi, vsak ima neki ful rad, si brez veze,
zatiskati oči, da nima, vsak je na čem dober, ne išče, dokler ne najde tega, ne to razvija, potem dokler ne bo v tem tako dober, ali to, da drugi ne bojo mogli spregledati. In ko drugi tega ne bojo mogli spregledati, da je res na čem dober, bo lahko dejansko pa tudi njegovo poslanstvo življenja. Evo, bodi to zaključne besede. Jure, hvala ti, da si prišel, da si bil z nami. Pejt k družini, spadajo otroke, da smo to tako zgodili na tvojo željo, ja. Pa da bi če imel hendikepa, ki je 1 uro šel čas nazaj, no. Pri nas ga je bilo, se je poznalo mu ni, čisto vedel, kaj se dogaja. Čeprav je tako majhen, ampak vseeno se jih tudi dotakne, tako da res hvala ti, da si se odzval in oddajo bomo zapakirali v YouTube, tako da bo kadarkoli na voljo, jo lahko tudi deli s svojimi sledilci, si pogledajo, če jo Jureta spoznati, mogoče tudi za potencialne naročnike zanimivo, da te spoznajo na en drug način. In jutri za vse, ki veste, da so hoteli gledati, pa niso mogli gledati, bo že jutri čez dan, enkrat mislim, da smo med eno in drugo določili uro, ki bo šlo tu na splet in se lahko poletite za nazaj. Hvala vsem, ki ste bili v živo z nami. Zraven je še bila malo debatka, Garfner je rekel, vedno je potreben plan B, dokler plan A ne uspe oziroma še traja. Ice Cold je rekel, kje si legenda, tle sem, delam, kar delam, danes sem tudi delil z Juretom oziroma on z mano. Pa so pa še komentirali na to, ki smo imeli tisto debato, se pravi od YouTubea, kako hitro bi radi uspeli in pač kar naenkrat bodo vsi, pač bodo milijoni in bo samo tega živo, ne. Ker se vse soočal, ne, tle lahko povem, ker delam s srednjimi šolami in potem me tudi starši kontaktirajo in rečejo, nič drugega ne bi, on skozi govori, on bo streamer in pa je rekla mami, kaj ne naredim, ne. Sem rekel, ja pa že streama, ne. Sem rekel, lejte, kaj naredite, za pol leta ga zaprte v sobo, rečete 12 ur na dan bo streamal, tu si želiš, če v pol leta nekaj ne razviješ, nimaš nekaj, boš šel pač delati oziroma šolo naprej. Sej pač pol leta. Ja, ali se boste pa še 10 let kregali z njemu, pač kar šteje. Tako da v bistvu pa je bilo pač debatka o tem. Ja, prvi video pod 100 milijonov lajkov ne upoštevamo, haha. In pa ja, ne sme biti več kot 10 dislajkov. Tako da, hvala vsem, ki ste komentirali, bili z nami, ki ste pač tle, da podpirate, kar jaz delam in da ste prišli poslušati, kaj je imel Jure za povedati. To je tu. Se vidimo, kdaj naslednjič? V sredo, jutri je podcast ob 9 v angleščini, v sredo v angleščini že ob 3, ker bo gost Lawrence, ki živi na Baliju. Smo rabili uskladiti te časovne pasove in tako dajo posnamemo, kolikor si ne boste mogli v živo gledati, jo lahko pol v posnetku. V naslednjo nedeljo pa ni oddaje, ki je 1. november in sem pač rekel, da bomo to spoštovali in ne bom pač z ljudmi na ta dan, naj se pač posvetijo raj svojim družinam. Jaz upam, da se tudi drugače posvetijo, ne samo na dneve, ko je praznik. To je ena taka zadeva, ki se mi zdi, da je zelo pomembna, kar Jure zelo dobro predstavlja in hvala ti v bistvu, da si kako bi rekel, New Age oče, ki v bistvu nekako vlečeš ta voz v Sloveniji ali pa si eden prvih je to začel, ne, tudi sam si omenil, da ti si vozičkov sam, pa so te še mogoče čudno gledali, danes, ko pogledaš, noben več čudno ne gleda, če samo oče gre z otrokom. Spet do praks. Ja, pač sej sem šel, ampak moja žena je toliko v formi bila, da imela je neke bolečine okrog trtice, oziroma jih ima še zmeram, ampak ona, če ne bi imela teh bolečin, ona bi kar šla, ona bi že vse delala, kar je predelala. Tako je čisto fascinantno, meni je bilo, no sem rekel, dobro, da tebe tu boli, ker če te ne bi mogel ustaviti, ti bi kar vse delala, kot da nisi rodila. Jaz sem šel na sprehod 2-krat sam, pa se je pa že ona pridružila, tako da to je to. No. Tako da bez, hvala ti in hvala vsem, ki ste gledali, bodi to dovolj za danes, lep večer še naprej, se gledamo, čau. Forza Inter. Forza Juve.